Spoštovane svetnice, svetniki, spoštovani novinarji, sodelavci občinske uprave, spoštovani gostje, kljub temu, da smo se 8. septembra že poslovili, je žal narava spet udarila, tokrat na srečo v nekoliko manjšem obsegu kot naprimer pred 2 letoma ali 2007 v naši občini, ampak smo videli, kaj se je dogajalo po Sloveniji. In seveda, ko smo dobili prva poročila našega štaba civilne zaščite in vseh, ki so sodelovali pri prvotnih ocenah v tem tednu, so seveda ekipe šle tudi na druga področja, konkretno danes je bila komisija tudi na področju ugotavljanja škode, torej na področju kmetijstva, smo ocenili, da pooblastila župana za reševanje te problematike v tolikšnem obsegu seveda ne moremo dobiti, oziroma župan nima toliko pooblastil. Zato smo se odločili, da skličemo to sejo. O vsebini teh predlogov bo povedal gospod Kolar, potem bo pa Brigita in gospod Srša bosta poročala o tistih nujnih ukrepih. Vemo pa, da bi bilo nujnih ukrepov potrebno zagotoviti več, kot mi v tem hipu načrtujemo, ampak vendarle sodimo, da v tem okviru naj bi najnujnejše vsebine vendarle lahko začeli odpravljati. Torej, prehajamo na ugotovitev sklepčnosti. Glasujemo. Prisotnih. Torej, ugotovili smo sklepčni, nepravičeno ni nihče, oziroma nihče se ni tudi opravičil. Prosimo, če seveda z mobiteli malo na potih damo. In prehajamo na dnevni red. In sicer predlog za hitri in skrajšani postopek, gospod Kolar. Hvala lepa in lep pozdrav. Predlagam, da odlok o rebalansu obravnavamo in sprejmemo po skrajšanem postopku. Pravna osnova je 144. člen poslovnika občinskega sveta. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Ni? Liljana? Ne, glasujem. Ja, pardon, glasujemo o tem predlogu, ja. Se pričujem. Kdo je za hitri in skrajšani postopek? Glasujemo. Glasujemo. Soglasno. Ta še druga točka, Liljana Juhrat Mastekosa, prosim. Lep pozdrav, ker gre za majhne zahtevne spremembe odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega zavoda z področja varstva predšolskih otrok, predlagamo v skladu s 143. členom poslovnika, da navedeni odlok obravnavamo in sprejemamo po skrajšanem postopku. Odpiram razpravo. Ne, kdo je za ta predlog? Glasujemo. Soglasno, 24, hvala lepa. Torej, prehajamo na prvo točko, predlog odloka o rebalansu proračuna občine za Kamnik za leto 2010. Kolar, izvoli. No, kot je bo že omenjeno, sem prepričan, da vsi občinski svetniki kot ostali občani, nekateri tudi prizadeti v tej ujmi. Veste, zakaj je pravzaprav ta seja tudi sklicana oziroma zakaj je predlagan rebalans. Vodna ujma, ki je bila nedavno v občini Kamnik tukaj, po ugotovitvah pa še v Kamniku ni bilo najhujše, da je bilo drugje po Sloveniji še hujše. Vendarle pa je tudi tleba taka škoda, da smo ocenili, da v okviru veljavnega proračuna oziroma veljavnega interventnega odloka, ki je bil tudi v lanskem letu še za reševanje posledic naravnih nesreč iz prejšnjih let, da ta razpoložljiva sredstva in ta pooblastila ne zadoščajo. Zato smo predlagali, da bi tiste stvari, ki so najbolj nujne, gre pa prioritetno reševanje
plazov oziroma tistih plazov, ki ogrožajo stanovanjske objekte in tistih plazov predvsem, ki ovirajo dostope do stanovanjskih naselij, hiš in drugih pomembnih objektov, skratka za zagotavljanje osnovnih življenjskih pogojev naših občanov, v katero je vključena tudi voda, oskrba in druge pomembne dobrine. Ocenujemo, glede na to pa, da še točna prioriteta in vrednosti niso povsem točno ugotovljene in da moramo zdaj to pravzaprav reševati na ta način, da županu povečamo ta pooblastila v primeru večjih naravnih nesreč, da lahko to saniramo. Za financiranje izdatkov za odpravo posledic naravnih nesreč je po veljavni zakonodaji Zakon o javnih financah predvideno, da se to iz rezervnega sklada, tako imenovanega, razporeja, vendar je v zakonu, ki je v tem delu pa zagotovo neustrezen, ker določa, da je proračun lahko izloča 1,5% največ v to proračunsko rezervo. Mi smo to storili zaradi scenarija, v katerega tudi prispeva država za sanacijo iz prejšnjih let in imamo vse na osnovi interventnega odloka razporejeno. Skratka, v tem delu nimamo manevrskega prostora in je pravzaprav ena od redkih oziroma ne bi še edina možnost, da to pooblastilo predlagamo povečanje v primeru naravnih nesreč, tako da lahko določene objekte začnemo delati. Točnih številk zdaj tudi še ni, najbrž bo tudi še ni zdaj možno oceniti, kaj bo dejansko letos plačano iz proračuna, ker določeni objekti potrebujejo čas, da izvajalci delo opravijo, potem da se izstavi faktura in potem v roku 30 dni potem plača. To bo lahko tudi že v prihodnem letu, tako da v tem momentu ni možno točno napovedati, kaj bo letos, a pa do kakšne višine bo letošnji proračun obremenjen. Mi nekako ocenujemo, da nekje do 300 tisoč evrov bi nekje bilo potrebno zagotoviti za v letošnjem letu, ostalo bo pa najbrž v nadaljevanju. Bremenilo proračuni prihodnjih let, s tem, da računamo, da bo tudi se v to sanacijo ali pa v to pomoč, kot že v nekaj preteklih letih se vključila država s svojimi sredstvi, morda tudi ta sklad, v katerega se bo država Slovenija prijavila. Skratka, mi zdaj v samem rezervnem skladu do limita imamo malo manevrskega prostora, tako da nameravamo povečati postavko proračuna 6.6 odprava posledic elementarnih nesreč. Trenutno po pooblastilih veljavnih za župana pa lahko prerazporedimo samo še 52 tisoč evrov, kar pa ocenujemo, da je premalo. Skratka, če gledamo samo v tem, kljub temu, da se imenuje rebalans proračuna, ampak številk v tem ni, ampak predlagamo, da se 4. člen spremeni oziroma dopolni s tekstom, ki ga bom prebral. Navedene omejitve ne veljata za prerazporeditve, ki se nanašajo za zagotovitev sredstev za odpravo posledic naravnih nesreč. Župan o izvedenih prerazporeditvah iz prejšnjega odstavka obvesti občinski svet na prvi naslednji seji. To je v dani situaciji po naših ocenah edino možno, da to predlagamo. Hvala lepa. Hvala lepa. Preden dam besedo še predstavnikom štaba za civilno zaščito. Želim v tem trenutku se javno zahvaliti še tudi na tej seji v imenu mojih sodelavcev. Torej, gospodu Matjažu Srši, Brigiti, ki se operativno vodila, štab in vsem gasilcem, vsem krajanom, vsem občanom in vsem tistim, ki so zagotovo veliko primogli
pripomogli, predvsem pa z vestnostjo in pripravljenostjo na neurje, ki ga je na nek način ministrstvo za okolje napovedovalo, tako da so bile ekipe že v petek dopoldne organizirane, torej tudi z vrečami, tudi s polnimi vrečami za preprečevanje vdora vode in tako naprej. In mislim, da je tudi zato naša občina odnesla, bom rekel, vseh naporih in gasilcev in vseh drugih manjšo škodo oziroma manjšo poplavljenost. Zagotovo pa, seveda pa boste rekli, da je to moje osebno mnenje, ampak vendar je tudi vodarji, ki so se oglasili iz Ljubljane, so ocenili, da nam je Bistrca, kot se temu reče, lepo tekla tudi zaradi urejene struge na območju od Majstrovega mostu dolvodno, kajti ponavadi je ta nepretočnost povzročila ustavitev Nevnice, tako se je recimo v tem primeru zdaj dogodilo, da je Sava ustavila Krko in seveda bi gorvodno, predvsem v Tuhinjski dolini, ta Nevnica imela večje poplavne razsežnosti. Torej še enkrat hvala, noči so šle našim sodelovcem, ampak mislim, da je bilo vredno poskrbeti za lastnino, za življenja, tako da res sem lahko tudi na ta štab in na vse, ki so sodelovali kot župan ponosen. Imenu štaba bo poročal Matjaž Srša, ki je organiziral in skupaj z Brigito, kot se temu reče, poklical vse tiste, ki so že preventivno in potem tudi ob poplavah opravili veliko dela. Izvoli, Matjaž Srša. Hvala lepo za besedo. Začel bom z začetkom naših poplav in plazov in sicer v petek popoldne so se začele poplave na območju občine Kamnik in so trajale do nedelje. Skupaj smo z pomočjo gasilcev komunalnega podjetja Kamnik in seveda tudi članov štaba izvajali terenske nadzore. Pregledovali smo kritične, bom rekel, odseke, predvsem tam, kjer so nam poplavile ceste. Hkrati smo z komunalnim podjetjem Kamnik zagotovili zapore cest na občinskih cestah, ter seveda z cestnim podjetjem Ljubljana zaporo državne ceste. V ponedeljek, ko so se stvari pričele umirjati, smo takoj sklicali komisije, se pravi komisija za ceste, komisija za plazove. Te komisije so sestavljali člani štaba, predstavniki občinske uprave in seveda strokovnjaki ter nadzor nad temi strokovnjaki, kakor tudi predstavniki komunalnega podjetja Kamnik. Naloga teh komisij je bila, da pregledajo celotno območje občine Kamnik, predvsem tiste zadeve, ki so bile prijavljene. In sicer na ta dan smo imeli nekje 100 prijav, tako da so komisije odšle najprej na pregled teh prijav. Prioritetno smo obravnavali najbolj kritične zadeve, kot sami veste, smo evakuirali 3 družine v času samih poplav in plazov. Potem, ko so je stanje umirilo, je seveda bila naloga komisije, da odide najprej na naslove teh družin, kjer smo ugotovili, da so razlogi, da se uselijo nazaj v te objekte sprejemljivi, da se je stanje stabiliziralo. Seveda smo vse te kritične zadeve tudi ustrezno zaščitili, se pravi z gradbenimi folijami, z odvodi vode in tako naprej. Potem so se komisije usmerile na manj kritične, če lahko temu tako rečem, kjer so popisovali škode, sanacijske ukrepe in vse, kar je potrebno v zvezi s tem narediti. Komisije so delale od jutra do večera, obdelali smo, bom rekel, ta trenutek cirka dobrih 170 škodnih dogodkov. Zagotov je še kje kakšen, ki ga bomo potrebno izvesti, vendar te prioritetne oziroma hujše oblike, ki so se zgodile, so, bom rekel, pod kontrolo in tudi evidentirane. Naloga komisije je, da do 20. oktobra pripravi poročilo, v katerem bodo zajeti vsi podatki o nastali škodi in seveda tudi teh ocenah, kajti to je osnova za poročilo na državo, kjer je treba te zadeve tudi ustrezno evidentirati in seveda tudi predložiti državi. V nadaljevanju pa smo zaznali tudi 8 hujših poškodb na cestah, tako da imamo 8 zapor, tako popolnih kot delnih zapor. Potem smo ugotovili 42 plazov, med njimi je nekaj plazov, ki ogrožajo občinske ceste, nekaj je pa tudi, ki ogrožajo tudi stanovanske hiše in objekte. Imamo pa tudi eno cerkev v naseljih, ki je pač ogrožena tudi zaradi plazov. Potem so bili poplavljeni gospodarski objekti 6-krat, poškodovani mostovi 3-krat, poškodovano vodovodno omrežje 12-krat,
poškodovano električno omrežje 6-krat in poškodbe regionalne ceste 1-krat. Skupaj smo po teh zbranih zaenkrat podatkih ugotovili 147 poškodb. Zagotovo je naloga štaba civilne zaščite ter vseh njenih članov ter komisij, da pripravi zelo kvalitetno, pa predvsem strokovno poročilo o nastali škodi, o nevarnostih, pa predvsem o nujnih intervencijskih ukrepih, ki bodo potrebni, da bomo zaščitili najprej seveda življenja in nato tudi premoženje naših občanov. Tako da naloge potekajo zelo intenzivno, vsakodnevno sklicujemo sestanke z temi strokovnjaki, pregledujemo poročila in pripravljamo predvsem za najbolj kritične, mi to imenujemo prva prioriteta, tako za objekte kot za ceste oziroma vodovod in električno napeljavo, zelo konkretne podatke, predvsem pa popise del, na podlagi katerih bomo lahko potem pristopili k interventni sanaciji. A ne, ker imamo zaenkrat evidentirano kar nekaj zadev, katere je ta trenutek potrebno interventno reševati. Se pravi, si ne moramo dopuščati nekega daljšega obdobja, kajti zima je pred vrati in tudi kakšno deževje nas še lahko doleti. Hvala lepa. Hvala lepa. Svetniške skupine, ja. Rudi Veršnik, izvoli. Ja, hvala lepa. Jaz bi se pridružil županu pri pohvalah, posebej velja to za gasilce in pa seveda verjetno tudi za ekipo iz občine. Mislim, da je prav, da se posega takoj in kdor prvi da, dvakrat da. In prav je tako in upam, da bo ta praksa ostala še za naprej. Nekoliko nas pa moti poročilo o posledicah vodne ujme. Namreč v poročilu je vse sorte navedeno, vendar na žalost se bere kot nekakšen roman, namesto, da bi bilo več podatkov. Predvsem nas pa moti saj kakšna ocena čez prste, če drugače ne, da bi vedel, s čem se pravzaprav pogovarjamo. Mi se pogovarjamo o nekem rebalansu toliko in toliko denarja. Kaj bo pa to pomenilo pravzaprav? Pa nič ne vemo. Ali bo to za sanacijo enega samega objekta, ali bo za sanacijo vseh cest, vseh udorov, ali koliko to pomeni. Jaz na pamet ocenujem in sem prepričan, da je to, bi rekel, ena kapljica v vseh problemih, ki so tukaj navedeni. Rad bi pa seveda videl, da se to vsaj približno ve, o kakšnih številkah se bomo dejansko pogovarjali. Nekaj razumem v letošnjem letu, nekaj pa tudi v drugem letu. Toliko, če obstaja kakšne številke, kakšne ocene, bi res prosil, da jih slišimo. Hvala. No, jaz sem mislil, da bo Matjaž se vsak glede na to, da so se poročila še, evo, do danes je kolar pred eno uro prišel z terena, da bo že predstavil te glavne ukrepe in jih bo zdaj lahko, ampak bi prej dal besedo svetniškim skupinam, preden bi pa svetniki razpravljali, bi pa še Matjažu dal, kje so nižje. Matjaž že ve, da je, ne vem, približiti plus 90 do 100 tisoč in to bojo tiste prioritete in to bo Matjaž povedal v nadaljevanju. Jaz sem mislil, zdaj se je bal, da bo 10 minut mal ugasnil, pa je očitno za to nehal. Bo razložil te prioritete. Absolutno. Ni bilo pa žal možnost na pismeno dati. Izvolite, svetniške skupine smo zaključili, a se ni noben drug. Ja, pa bi pa Matjaža prosil, no, da boste dobili celovito informacijo. Matjaž, izvoli. Ja, hvala lepa. Se strinjam, da to poročilo je pač tako, kot je, vendar rok je bil za izdelavo bil zelo kratek in takrat teh podatkov zares še nismo imeli. Kar se pa tiče ocene, je pa prva ocena že v tem poročilu in ta je res groba ocena, da je preko 2 milijona evrov v celoti, to govorimo o celotnih zadevah. Zelo konkretno, odkud je pa župan povedal, kar se tiče pa interventih nujnih zadev, pa govorimo o seveda na prvem mestu ogroženih objektih, se pravi družin, ki so bile evakuirane in zagotovo je to Hrip 8a, kjer je bila prva groba ocena postavljena na 96 tisoč evrov. Potem je druga družina iz Velike Lašne 15, kjer je bila groba ocena postavljena na 48 tisoč evrov.
Potem seveda tudi soteska 50-a 24 tisoč evrov. Za preostale objekte zaenkrat če zbiramo podatke, tako da po nekih naših grobih ocenah lahko rečemo, da za objekte bo potrebno na podlagi analiz, ki jih bomo dobili tudi potem natančno reči, kakšna je ta cena, ampak na grobo ocenjujemo za objekte cirka 360 tisoč evrov, vendar tukaj je potrebno, poudarjam, še določene analize, izkope in sondaže narediti. Kar se tiče pa cest in vodovodov, ko vemo, da je v Špitaliču bil prekinjen vodovod in seveda ceste, ki so najbolj ogrožene, ker dansko ni mogoč dosob, to je Stovnik 12, Poreba 8a, Termotnik Vrhe, Srobotno, ocenjujemo grobo oceno 262 tisoč evrov, vendar tukaj bi lepo prosil, da razumete, da to so grobe ocene in da je potrebno narediti sondažne skope, da je potrebno narediti analize, ki bodo dejansko pokazale, ali so te naše grobe ocene strokovnjakov realne. Definitivno se pa zavedamo, da nekje okoli teh številkah se bomo pa zagotovo mogli pogovarjati. A ne? To bi jaz zaenkrat imel. Kar se tiče pa dejansko končne škode, je pa rok 20. oktober, ko moramo to spraviti. Cerka v naselah je tudi ocena? Cerka v naselah je ocena, ampak tukaj je bila analiza in sondažni skop že narejen, tako da tukaj je 72 tisoč evrov za enkrat podatek, vendar analiza moramo do konca preučiti, ker pač nekaj dni traja, da se ta analiza zaključi. Hvala. Svetnice in svetniki, jaz mislim, da groba ocena je. Jaz bom še komentiral tole, da to, kar je že omenjeno, tudi če mi začnemo plas kjerkoli za 100 tisoč evrov, v enem delu bo morda končan do konca leta, ampak vprašanje, da ne bo to celo prenos, vemo, rok plačila, ampak vendar le te izhodišča, te številke, vsaj 300 tisoč, moramo imeti, če hočemo dati naročilo, torej javni razpis. Dobro, pri intervenciji je malo lažje, ampak tudi to je pomembno. In druga zadeva, kar je potrebno reči, mi bomo, ali pa smo v teh dneh že, in s prihodnim mesecem program vzdrževanja občinskih cest, vzdrževanja vodovodov, tistih rednih, seveda se bo v enem delu tudi preneslo na nujno sanacijo zagotavljanja dostopa do objektov, do hiš in tako naprej. Tako da tisto redno vzdrževanje cest, ki je v jesenskem delu najbolj nujno, seveda ga bomo preusmerili v to še bolj nujno vsebino. Robi Kokotec, izvoli. Hvala lepa za besedo. Jaz seveda podpiram to zadevo, ne, da bomo tole rešili. Imam pa v bistvu eno drugo stvar še. Mislim, da bilo treba tudi te poplavne ogroženosti in te stvari v naslednjem mandatu se jih mogoče z še večjo resnostjo lotiti, glede na to, da se pač te stvari nam zmeraj bolj pogosto dogajajo. Jaz sem bil zanič kar presenečen, ko je na zadnjem OPPN-ju, ko sem videl tele gospoda Fazarinca. Zdaj, ko ste pri teh poplavah videli, je to verjetno en izmed večjih strokovnakov v Sloveniji in mislim, da ne bilo neumen, če bi se ga tudi, če bi ga poskušala kamaška občina, tudi mogoče nove županje, kdorkoli bo, ne, ali pa občinska uprava, na nek način pritegnet k temu, da bi se tudi on lotil celotne te ogroženosti Kamnika. Ne. Vemo, da imamo tle pač kar nekaj vodotokov, ki so problematični, da bi mogoče s tem lahko v naslednjih letih ali pa desetletjih, ko se bojo te stvari še dogajale, ne, to je logično, ne, poskušali, da bi se pač te stvari zminimalizirale. Seveda, zdaj vsazga vdora ali pa nekaj tazga se ne bo dal rešiti, to je logično, da ne. Ampak neke stvari bi se pa mogoče le dal, pa dajem pač pobudo za naslednji mandat, kdorkoli, ali zdaj občinski upravi ali pa županom, ki bojo, ne, da bi tudi to poskušali narediti in tudi dobiti pritegniti najboljše ljudi. To je pa sigurno gospod Fazarinc. Mislim, da to ne je bilo napačno, da to poskušamo narediti. Zakaj jaz tudi to danes govorim? A veste, poplavo domem, čez tri mesece o tem ne bomo več govorila. Ne? In zato mislim, da treba to danes povedati, ker čez tri mesece, razen če ne bojo spet še ene poplave, ne? O tem ne bomo več govorili. Zato bi jaz to rad na tem mestu tukaj povedal, pa upam, da me bo tudi občinska uprava uslišala. Hvala lepa. Tonin. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, jaz bi sam ta nadaljeval, ker je kolega Kokotec končal. Absolutno so štab civilne zaščite operativno to stvar dobro in pa prizadevno vodil in pri teh stvareh obstaja najbrž to določeni popisi, zapisniki iz poplav iz leta 90 in eden izmed gospodov tam v Snoviku me je opozoril,
da ne bi bilo pametno, da ne bi bilo neumno te stvari primerjati in stvari, ki se, ki so se takrat zgodile in ki so se zdaj zgodile in ki se ponavljajo in tudi tiste stvari upoštevati, ker smo se jih naučili ta 2007, da bi najprej sanirali tiste stvari, ki se stalno ponavljajo. En banalen primer, no, za njega ni banalen primer, je rekel, da ne vem, 90-ga leta je takrat en hudurnik na njegovo prinesel za 5 prikolic peska, je rekel, takrat je prišla komisija, vse lepo popisala in odšla, je rekel, zdaj se je to zgodilo isto, isto je prišla komisija, prizadevno popisala škodo in tukaj stvari vse štima, ni nobenega problema, ampak ko se bomo pa pogovarjali o sanaciji, pa imamo te stvari pred očmi, da če se določena stvar ponavlja pri višjih vodah iz leta v leto, da se ne prelotimo tistih stvari. Marjan sem Pribožnik. Hvala lepa. Lepo pozdravljam tudi v mojem pomenu. Moram reči, to je moja četrta poplava, v katerem tudi sam zelo aktivno sodelujem in iz tega mesta bom se kot predsednik Gasilske zveze najprej zahvalil štabu civilne zaščite za eno tako kvalitetno upravljeno intervencijo in seveda tudi vsem svojim fantom, prostovoljnim gasilcem Gasilske zveze Kamnik, ki so spet odigrali, mislim, da odločilno vlogo, da so rešili občino pred še hujšim poplavam. Sama debata mojih dveh koleg prehodnikov, ki sta govorila, se mi zdi zelo smiselna, predvsem v dobrobit tega, da ljudje vsako poplavo, ki se jim dogodi, dejansko prinese isto, kot je bila pa prejšnja. To je predvsem zaradi tega, ker država na določenih področjih ne dela tega, ker bi pač mogla, občina pa nekako to stvar pusti, da država pač upravlja po svoje. Jaz bi predlagal, da na določenih območjih, kjer je država kot upravljavc tega, občina vsekakor bolj poskušala bolj s trdo besedo nekak iz most iz države sredstva, da posanira tisto najnujnejše, seveda posanira tako, da do teh poplav ne bo več prihajal. Večkrat, bom rekel za sam področje Motnika in pa Špitaliča, je bilo jasno in glasno povedano, da Motnišnica se bo urejala, ko bo imela projekt. Za ta območje seveda spada pod državo, pod Agencijo Republike Slovenije za okolje in sicer na območje Celja, ampak nikako nismo najdeli skupnega jezika, tako občina, tako država, tako krajani, zakaj se ta projekt ne naredi. Mi predlagamo, da bi se v doglednem času občina sestala z ministrstvom in poskušala prioritetno, zdaj ne vem, ali z lastnimi sredstvi ali pa v sodelovanju z državo, ta projekt izpeljati in da bi se enkrat za vselej ta Motnišnica tudi uredila. Tukaj je mogoče kolega Pfeiffer na tem področju že nekaj delo, ampak zdi se mi, da je bilo mogoče vloženo še premalo truda, da bi se ta skupen jezik najdel in da bi se to uredil. Ker dejansko do poplav v Motniku prihaja samo zaradi dveh področji, ker je brežina uničena in tukaj potem poplavlja Motnik. Daj, občina je res tukaj, ni tista prva, ki more, je država, ampak vemo se, kaj se je zdaj dogodil. Tukaj je Laško, tukaj je Celje. Ne vem, če bo prišla sredstva tudi za Motnik ali pa Špitalič. Tukaj iz mojega mesta. Hvala. Vida Kadunc. Hvala za besedo. Če se prav, vsi moji predhodniki, pa tudi jaz ne morem mimo tega vso pohvalo civilni zaščiti, občinski upravi, ki so to organizirali, pa predvsem pa gasilcem. Ker ne sam to občanu napisati, to je dobro, pač ki dobro bo narediti, se znam, koliko prostovoljnih ur je bilo, so gasilci naredili. Pa se to in na objavi na Kamničinu, pa tudi nekje zapiše, da to niso mehne stvari, ker to so večina prostovoljna dela. Ker se pa tiče glede sredstvo, pa sanacije tega, jasno je, da neki denarja dela moramo zagotoviti za prvo mahto, kar je treba. Naprej bo pa to nov svet, pa nov župan, ker tedno se ne bo dal veliko narediti. Ne? Naprej bi pa apeliral na občinsko upravo, ker ta bo pač ostala, ne? Na državo bo treba durh pritiskati, pa
ali prositi, ali kaj, na kak način, da bomo prišli kje, iz kakmo koncem bliz. Ne, ker res smetnikja na koncu občine, eden ne bo kritičnih, pa tudi velik menj niso kritični. Strajne Kamniška Bistrica, vemo, kaj bo tismo moštam enket, pa kaj bo proti Šmarci tudi. Ne? Je tudi Bistrica, ki je skos, pa v spodnem toku, tudi ni struha urejena, koliko je urejena, naprimer, da čez Kamnik. Ne? To je enket, hvala. Rudi Fajfar. Ja, hvala lepa. Moram reči, da sem od samega začetka nekako skušal aktivno delati na teh vodotokih. Tudi ko so agencije delale programe vzdrževanja samim koncesionarjem za naslednjo leto, sem jih zmeraj prosil, da ne me vključijo, da bom pač sodeloval kot občina pri tej zadevi. Poglavitno vprašanje, ki se je postavljalo do nas, je bilo vsekakor to, kdo bo dal kaj denarja oziroma če občina misli kaj sofinancira te stvari. Vsi pa veste, da smo mi se sicer pridruževali tem programom, ampak izključno tam, ker je šlo za neko infrastrukturo, to se pravi, ali je bilo treba cesto utrditi, šlo je za nek višji standard, kot bi ga oni sicer delali, če te ceste ne bi bilo. In smo pač se vključili z nekimi svojimi lastnimi sredstvi. To je bilo tudi konkretno tu na Obvoznici, smo bili temu priča. Seveda, manjka denarja. Agencija je izključno poklicena za to, da vzdržuje te vodotoke. Samo vzdrževanje je pa na vsak način premalo, kajti že prej bi bile potrebne velike investicije na teh vodotokih, ki jih pa v preteklosti ni bilo. Denar je šel, to javno povejo, v hidroelektrarne in pač denar se je izgubil, investicij ni bilo, stanje je takšno, kakršnega pač imamo. Kar nekaj investicij je prinesel sanacijski program po tej ujmi leta 2007. Izdelan je bil sanacijski, triletni sanacijski program. Moram reči, da sem bil vesel v Motniku pa na Motnišenci, da se je ta zadeva realizirala večji del od letu 2008. Tako je bilo tudi predvideno in tam smo tudi pritiskali, da se ni nobena stvar odmikala v letu 2009 ali pa tudi naprej. In rezultat tega je, da je slapnik ograben postorjen, na Beli je nekaj pregrad, tudi pri Globovščici, ravno tako Bistrica, Motnik, ravno tako na Jezu, na Beli. Tako da posod tam, kjer je bilo to postorjeno, zdaj nismo imeli težav. Jaz sem šel sam to soboto dopoldan pogledat, sem se sam zapeljal gor in pač sem videl, da ti objekti so večji del vzdržali in da niso povzročali dodatne težave ni železečim. Je pa, če se lotim Motnišnice, velik problem ta, da trenutno še ni projekta. Oni imajo, sicer vodarji imajo zelo, zelo podroben načrt vzdrževalnih del in na podlagi tega bi se dal sorazmerno kratkem času narediti tudi projekt. In mislim, da bi morala občina v naslednjem obdobju tudi preko sektorja za vode na ministrstvu gospoda Globokarja pač vplivati na to, da njihov inštitut za vode, ki ga imajo na ministrstvu, pač na podlagi vseh teh načrtov izdela ta podroben načrt. To pa iz enega razloga, da bomo vedeli, kaj na posameznem odseku delati, ker zdaj se dogaja to, da nekaj delamo, ne vemo pa točno, kako bo v kontekstu drugih objektov ta zadeva funkcionirala. In to je nekako nesmiselno in je treba začeti pri črki A. Kar se tiče Kamniške Bistrice, je bilo ravno tako, mislim, da je bilo, tukaj je bilo 200-300 tisoč evrov na Motnišnici po sanacijskem programu, približno 2 milijona, nekaj čez 2 milijona je bilo pa na Sotočju Kamniške Bistrice pa Nevelce. Zdaj, če omenim to, da je bilo delano na Klemenčevem in po Bistričici kar nekaj postorjeno, tudi to, kar je prej župan rekel, da kar preteče dol, je lahko velika ovira, iz po Bistrici ni pretekla nič, se je voda sorazmerno hitro stekla, vkolikor teh objektov ne bi bilo na severu, vam garantiram, da bi imeli zamaške na spodnjem delu. In ta Bistrica bi bila bistveno bolj pokazala z objekov, kar je zdaj pokazala. Žal se je ta sanacijski program na Bistrici, sploh na spodnjem delu, odmikal. Odmikal se pa je, ker je bil v večjem delu, pa tudi po višini sredstev, pač baziran na spodnji del in kot vsi veste, s tremi rebalansi se je ta zadeva v letošnjem letu popolnoma premaknila v naslednje obdobje. Ta večji del očistilne naprave, kot piše v njihovem proračunu, očistilne naprave severno, se je odmaknil v letu 2011, 2012 pa 2013. S tem, da so spet dali na 2013 največjo vsoto, to se prav spet je vprašljivo, kako se bo ta zadeva išla. Tako da jaz sem že sam apeliral tudi na to,
da se pač pošle ta protestna izjava na ministrstvo. Zadnjič sicer ni bila ravno najboljša prilika, ker je bil minister tudi pri nas, ampak ko sem mu to pač to omenil, je rekel, da bo z veseljem to tudi sprejel, ker to je na nek način tudi za njega en dober znak, da lahko pritiska naprej na vlado. Mislim, da moramo na vseh področjih, kdorkoli, pa kjerkoli se že pojavljamo, vršiti te pritiske, kajti investicij je še zmeraj bistveno premalo na tem vodnem delu. Zato pa ni kriva ne agencija, ne koncesionar, ampak izključno ministrstvo in sektor za vode, ki preusmerja ali pa usmerja vse te investicije. Zdaj bi pa dal en primer dobre prakse, kako so se Celjani lotili tega. V Celju so se odločili, da bodo izven teh programov, pa bom rekel, v okviru še ministrstva, skušali svojimi sredstvi pripraviti nek projekt, katerega naj bi v večjem delu še zmeraj financirala vlada, eventualno tudi Evropska skupnost. In ta primer bi na nek način, glede na to, da je občina Kamnik večinoma vodno pa hudourniško območje, morali kopirati tudi mi. Zagotoviti neka sorazmerna, bom rekel, relativno visoka sredstva, ampak ta oploditi z bistveno višjimi sredstvi v drugod in enkrat saj okvirno sanirati te glavne pritoke pa najbolj vitalne dele. Kajti vidim, da v posod tam, še enkrat ponavljam, ker je bilo to narejeno, ker se ti objekti postorjeni, tudi Hruševka, Zakejo Dršica, tu na Nevelci, pa je Šumščica gor, Višje gor, ne, in posod tam je lepo zadeva funkcionirala, to se prav hitro uteč tam, ker je naseljen del, in pa se razliti tam, ker bomo mi rekli, da se bo pač razlil, ne, ker nekje se mora ta voda razliti, ne. In to, če je ta študija pripravljena, če so objekti na to naštimani, potem bo stvar funkcionirala. In predlagam, da kdorkoli bo pač župan v naslednjem obdobju, kdorkoli se bo lotil teh problem, da se loti na tej strani. Zbrati nek zametek, neka sredstva, prvič za projekt Motišnice, drugič pa za sanacijo ključnih delov vodotokov na Nevelci in pa Kamniški Bistrici. Hvala lepa. Ančka Podbevšek. Ja, hvala za besedo in lep pozdrav, da nam je sonček posvetil nazaj. Tole bi pohvalila tudi ta pristop, res je bil nudenje pomoči in intervencije in civilne zaščite, tako da so bili tudi krajani nekako zadovoljni, da so stali ob strani in gasilci in tudi krajani s delovnimi stroji in traktorji, če je bilo kje treba, in se kar v bistvu obrnili na ta prostor v Motniku, ki nam vedno to vodo iztir ven, ne, da poplavlja, sicer niso bili glih direkt ogrožene zdajle stanovanjski objekti, ampak bi predlagala občinski upravi, da kdaj tudi preverite objekte, ki so tam grajeni ali pa so postavljeni, k resnično ovirati vodotok in vržiti to strugo ven. Ne. Tako da, a so po zakonu grajeni ali so tako postavljeni, vedno tam ogroža, potem še ostale dele, tam se zajezi voda, z drevesi, z vejami, z vsemi nepočiščenimi stvarmi. Tako da bi predlagala, da se tudi v ta projekt, da občinska uprava tukaj nekaj že prej naredi, ker pač gre več našega denarja tudi za to, a ne, ko se poplavlja. Potem je tale zgornji Motnik, ki je zdaj struga 30 metrov široka. Tako da da prosijo krajani, da se čim prej tam tudi sanira, ne vem, to je potrebno sam delovni stroj, a ne, da to strugo nazaj spravi, da ne bi naslednji dež še ogrožal zemeljske površine. No. Tako da je tudi tam skoraj do hiše zajeden noter. In pa tole, ko se je ta plaz, ki je bil pa nad Motnikom pri obvoznici, je pa tudi nekak en tak problem, ki se je zvozil na eno javno površino. Mi imamo tam avtobusno postajališče in tam je nastal, vem, da je to intervencija sicer, ampak na tistem delu ceste je bil od blatu, tudi iz enega kamiona je spuščal olje, tako da je bilo vse polito in ovinkje. Tudi zjutri avtobus, mislim, da ni mogel tam obrniti, ki je obračališče. Sem dala tudi predlog komisiji za tehnično urejanje, da se končno enkrat namesti ta znak v vsaj avtobusno postajališče. Tudi, če ni komunalno urejeno, ampak nekako ni prav, da se vedno tam ena deponija najde.
upozoril me je pa tudi lastnik, ker je bilo to iz privat zemljišča odpeljano. Zakaj se je to odpeljalo naprej? Ker on je pač želi, da bi zasul ene te plazove nazaj oziroma saniral nekak sam in zakaj se je to potem odpeljalo stran. Res so to postajo potem sanirali takoj na ponedeljek, tako da je bilo vse urejeno in se je tist blat rešil in postaja in tako. No. Prosim pa res za ta znak, da ga enkrat namesti ali direkcija za ceste ali občina, kdo je dolžen, v glavnem, da je tam namenski prostor za avtobusno obračališče. Hvala, toliko. Še kdo? Marinka, Mošnik. Ja, dober dan tudi v mojem imenu. Ob tem, ko je kolegica Ančka govorila o teh objektih, ki stojijo tik ob vodi, sem se spomnila na eno debato na televiziji zdaj ob teh poplavah oziroma plazovih, da ljudje vse premalo pozornosti posvečajo temu, kje gradijo. Recimo ne samo ob vodotokih, ampak tudi na različnih plazovitih območjih. In govoril je en strokovnjak iz geološkega zavoda, je rekel, da obstajajo ene študije oziroma možno je, da vsaka občina zase naroči tole plazovito ogroženost, ali kako se temu reče, ne vem točno. Pravi, da sicer dajo mnenje, ki ga včasih zaprosijo posamezniki, kajti za občine je to precej drago, ampak ljudje, tudi če je mogoče piše manjša ogroženost ali kaj takega, izsilijo, da je objekt postavijo, potem pa seveda prihaja do takih stvari, da so potem hiše ogrožene in s tem seveda tudi življenja. In mogoče bi bilo tudi pred izdajo te gradbenih dovoljenj mogoče pametno tudi na to stvar pomisliti. Hvala. Kokotec. Hvala lepa za besedo. Takole, no, z kolegom Marjanom bi mečkan polemiziral. No. Zdaj, jaz sem imel zanč to srečo, da sem se z gospodom Fazarincem po tistem poseji odbora sem se malo pogovarjal in je rekel, da na državi sicer delajo tele projekte za kamaško občino, ne, ampak se je zraven tako malo nasmihal v tem smislu, kakor češ, se to ne bom kol fertik. Ne. In v tem smislu sem tudi jaz govoril, ne, če bomo na državo čakali, bomo še 20 let čakali, pa še 5 poplav mest in jaz sem hotel to povedal, v naslednjem mandatu, ker nam pač verjetno država ne bo pomagala, si pomagamo sami in pač en del sredstev namenimo za te projekte. Potem bomo pa pač videli, če se bo dal kaj dobiti za samo izvedbo. Ne? Če ne bomo mogli, pa še ti sami prestopati. Ne? Mislim, ni druge variante, res. Jaz mislim, da ogroženost ljudi je huda, no? Saj nekterih. Ne? Kar se pa tiče, Rudi, no, kar si govoril o sanaciji oziroma o tem, da je treba te že narejene zadeve ne vem, sanirati ali pa jih vzdržvati, ne? Je pa treba pač podariti, da je za kamenk, ne, prej bilo pač govora za motnišnico, en povedal tle za kamenk, vitalnega pomena jaz pri Purfelfabriki. A ne. Dejansko je bilo tudi rečeno, če tist jaz bi slučajno šel, kamenk plava. Ne. In, zdaj, a bomo tam iz države, verjetno župan ste vi večkrat urgirali, da treba to zrihtati, ali kako to, mislim, sploh ne pomislim, da niste. A ne. Ampak glih tako pa hočem reči, a ne. Zdaj, če pač tudi tam ne bo države prišlo menega denarja, moramo pač tudi mi o tem razmišljati. A ne. Mislim, ta tudi to, bom rekel, sem zvezo pač o strokovnako, to ni moje nakladanje neki brez zveze, jaz ne bom govoril na pamet, če prej se ne bom pozanimal. Tako da mislim, da bo treba tudi vnaprej te stvari rešiti, ker če ne bo pa enkrat en tak jaz spustil, recimo, ne, da se pač voda ne bo mogla več umiriti, da bo priletela potle tle bistrca tudi. Vse tisto, kar ste prej župan rekel, potem gre v koš, pojeti se za v koš in bomo dejansko tle plavali in bomo imeli enormne stroške. Zato pač, se pravim, o tem verjetno naslednja leta ne bomo govorili, zato danes govorimo, ne. Je treba na to misliti, da ne bomo pozabili na obnovo tudi tega jezu. Verjetno še kaj drugega. Povejmo vse, kar imate te ideje, da bomo pač poskušali preprečiti nadaljno hudo škodo, pa še kaj drugega. Hvala lepa. Majnik. Hvala za besedo. Jaz bi pa rad vprašal, dokdaj se lahko pač prijavi še določena škoda, če se je ugotovila naknadno,
Oziroma, kje je spisek že popisane škode? Rad bi pač pozoril na konkreten problem. Gre za infrastrukturo za trafo postajo o potoku Ribnik. Leta 2007 je odnesel en velik konc betonskega betona in je šla voda čez, tako da je tudi menjsko celo hišo zalil. Zdaj tis beton sem jaz sam odstranil, ne, samo zdaj ob te poplavi je voda odnesla kar precejšen kos ob transformatorju in tako da bi mogoče mečken tudi elektro poprašal, bodo oni kaj pripravljali narediti, če ne se bo trafo podrl, ki je v Ribnik, je pa ta trafo za stranje in godič, ne, tako da je kar, bi bilo fajn net pogledati. Hvala. To bojo srša ekipa naredil. Ale se je prijavil tudi. Ja, hvala za besedo. Skratka, tudi jaz kot vodja pristojnega oddelka bi izrazil pohvale vsem, ki so delali pri odpravljanju in pa popisu te škode. Drugač bi pa upozoril na to in bi prosil tudi občinske svetnike in svetnice pač, da podprejo te predloge, ki jih občinska uprava pripravlja. Rad bi povedal, da pač zadeve na državi tečejo malo počasnej in da smo mi še v letošnjem letu tudi dobili še določene prihodke iz naslova škode, ki je bila v letu 2007 iz Ministrstva za okolje in prostor. 48 000 evrov je že prišlo, čakamo pa še dodatna sredstva. Torej, mi smo v preteklih letih praktično denar za sanacijo založili iz občinskega proračuna preko javnih razpisov, pridobili izvajalce in recimo tudi v Stovniku en izredno velik plaz je bil saniran. Veste, da je bil v prvi fazi približno polovico sredstev, ocena oziroma sanacija stala skoraj 300 000 evrov. V prvi fazi je en del sredstva založila tudi občina in pa del Ministrstva za okolje. Potem je pa še dodatno v letu 2009 Ministrstvo za okolje dalo še tisto polovico sredstva, tako da je v celoti bil tisti plaz saniranji sredstv iz državnih sredstv. Tako da to, kar zdaj prosimo, je pač, da se odpravi ta omejito in da bomo mi iz tistih postav, kjer so pač določeni prihranki glede na javnih razpisov, tudi lahko ta denar prekanalizirali v te najnujnejše ukrepe. Bomo pa vsekakor v prihodnih letih tudi preko države in pa če bo odobrena tudi eventualno ta sredstva iz Evropske unije, kot so govorili na državi, zaprosili oziroma kandidirali tudi na teh razpisih, da bi ta sredstva, ki jih bomo zdaj praktično založili, tudi potem dobili povrnjena. Je pa rok, seveda je še traja, Ministrstvo za obrambo oziroma Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje je izdala vsem izpostavam pač ustrezna navodila za ocenjevanje škode. Uredba je sprejeta in se je pač večkrat tudi menjala. Ta zadnja sprememba iz leta 2008, kjer so tudi te priloge vse ustrezne. Vse škode morajo biti popisane na predpisanih obrazcih in pa potem se vnaša to v en državni program AJDA, kjer tudi mi sodelujemo, pa to vnašamo. Drugač pa so pristojnosti zelo porazdeljene. Določeno škodo pač vnašamo mi kot občinska uprava, ostalo pa so tudi pristojni recimo Zavod za gozdove v okviru Ministrstva za kmetijstvo, potem škodo na kulturni dediščini ocenjuje Komisija Zavoda za kulturno dediščino, škodo na vodotokih ocenjujejo Agencija Republike Slovenije za okolje, škodo na državnih cestah je pristojno Ministrstvo za promet, tako da tle je en cel kup pristojnih ministrstv za svojimi komisijami, poleg teh komisij, ki jih je pa že tudi Matjaž Srša povedal, da so aktivno na terenu praktično od jutra do večera. Še enkrat hvala za besedo. Za zaključek še dva, tri moje komentarji. Koliko Marjan sem primožnik, sem tudi sam štirikrat doživel motnik. V prvi fazi seveda so hodovniki prodelali, manj pa potem smo uredili seveda meteorno kanalizacijo in trdim, da letos bi bilo veliko večje poplave, če ne bi vsaj nivo, tako je že podžupan Rudi pripodol, nivo brcali, bom rekel, narekovaju vsak dan. 2007, ko smo celo noč bili v Motniku, ob 11. do povdne, ko sem bil spet gor, sem poklical koncesionarja, direktorja nivoja cele, gospoda Seniča, sploh ni vedel, da imamo v Motniku poplave. Isto se je približno lahko zgodil tole, ampak seveda nivo je nivo in seveda on je celje. Ampak vendarle, koncesionarji so dobili koncesije, ne vem kako in zakaj.
ljudje pri Titanovi barvi, pri Janežič vejo, da v tistem jezu, pri Titanovi barvi, pri Stolovi barvi, jezu, ni bilo 20 let bagarja. To, kar robi Kokotec pravi gor v Stranjah. Pred nimi 8-10 leti je hidrotehnik kot koncesionar seveda kopal nekaj prodajal, ker toliko niso brihni, da bi keširali, kot se temu reče, in seveda počistili šodra, ki ga kamenški hribi naplavljajo do skos. Drugo, dom starejših občanov. Zvečer sem šel tja, že v petek, da v te vedel to Cvetko. Tisto obrambni zid, ki ga je uspela direktorca zgraditi na črno, še danes nima dovoljenja od gospe Šukarjeve. In sreči je bila ekipa že ob 12. ali ne vem kdaj, za vrečami tam, da se ta nevelca ni prhrumela not. Je pa prhrumela čez cel kamniški bazen, čez vso kotlovnico, oziroma vse elektromotorje, je bilo zalito cel bazen in še kaj in še kaj. Mislim, to so te zgodbe. Poglejte, 99 leta smo otvarjali Majstrov most. Od takrat naprej prosim gospod Šukarjo, s katero se kar dobro zastopa, tudi po telefonu, ko jo kličem, za kakšno zglas je prav župan, sem glih od spodi dala gor, ko priješ kinej, pa seveda nima, ne ve, ki ima. Jo prosim, da bi občina plačala projekt sanacije bregu od Majstrovega mostu do Nunskih štal. Še tam je pokojni temni valček življenje izgubil, zato ker pa bi mi plačali. Torej, v okviru levega brega bi zagotovo še najdel to gnarja, tudi občina bi ga najdela in tako naprej in tako naprej. Še ta Cvetka pa ne bom dolgo govoril. Poglejte, pred 5-6 leti se je levo v Šmarci oziroma v Očjem potok zgodil hrib. Vsi ukrepi, vseh inšpektorjev, gospe Šukarjev, naše, Kokal, ne vem, Brigita, dopisal je tokle, še vedno tist breh stoji v ne vem kakšni dolžini, ki ogroža seveda Šmarco, Volčji potok, Nožice in vse dol vodno. In to je ta problem. In še za konc, to, kar je Robi govoril, država seveda bi morala 500-letne vode za vsako občino izračunati. Mi imamo, zdaj s temi OPPN, je B17, B12, B16 in tako naprej, imamo mi 500-letne vode izračunane, razen da odstranimo še levo, in to je služba, oziroma moji so takoj ponedeljek na kolegiju dobili nalogo, da takoj ukrepajo pri gospe Šukarji, pri inšpektorjih, da se tisti levi poplavni pas odpre. Da pa pod prisilo, da se tisti hrib v dolžini tam levo, nasprot tebe, Rudi. Se začne hrib, ki ga je nasuval pred 5 leti. Preprečuje poplavljen niv. In to so te zgodbe, ki jih država seveda ne razume in to, kar je na jug, torej, vsa ta taksa, ne vem, koliko vsebin se zbira za vode, gre točno na Savo, kjer je tudi doživela svoje, torej za urejanje hidrocentral. In tako naprej, in tako naprej. Tako da ne želim vas več na to stvar spominati ali pa razlagati, ampak moj spomin na to temo je čudovit in seveda še enkrat rečem, tudi s pomočjo, po zaslugi številnih nas kamničev, jaz sem bil tudi že takoj popoldne v petek na terenu, smo dosegali in tudi z mnogimi ukrepi dosegali. Potem pa, še za konc to Cvetko, neka strokovnjakinja, se gre slikati v motnik, to je pa kriminal čez kriminal, in piše, zaradi nepravilnega urejanja je motnišnica ponovno prestopila. S fotografijo v rdeči bundi. Pa, nisem šel na bruhanje, ampak mi šlo na bruhanje, ne? Kajti tam, kjer je ta fotografija nastala, ni bilo še urejanje. Je Rudi povedal, zamika se v naslednje tisočletje. To fotografijo si najte, jaz jo nimam, ampak moja mama jo je pa dobila domov. Hvala pa. Zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje o dveh sklepih. Prvi obravnavi, hvala Rafel, glasujemo v prvi obravnavi, ne? Predlagam, da glasujemo v prvi obravnavi. Obrazložiti glas? Ne, glasujemo. Rudi, a ni to res? Soglasno. 28 za, nihče proti.
Odpiram razpravo v drugi obravnavi. Želi kdo od svetniških skupin? Svetnice, svetniki? Ne, prehajamo. O, Rudi Fajfar. Obrazložil, da Rafa ne bo živčen. Jaz bi sam dve besedi bom povedal iz ogibne jasnosti, ko je bilo govorjeno, kdo kje deluje, pa kako. Oni imajo razdeljen koncesionarje na Savo, osrednjo Savo, tam, kamer pašemo z agencijo Ljubljana in pa hidrotehnikom, zgornje delje pa Savinja za pritoki, ker pašemo pa med nivo. Jaz bi sam na eno stvar upozoril, ljudje na terenu si želijo vedeti, a oni lahko čistijo potoke. Konkretno v Loševku so mene poklicali in so me prosili, da bi oni sami šli noter pa nekaj Sliš. Naredili, ker tako naprej več ne gre. No in konkretno moja naloga, na to nalogo sem si pa sam še zadal, še preden bo z tega konca reten ali pa bomo nadaljevali, v glavnem, da dobimo od agencije neka privolila, pod kakšnimi pogoji pa to oni lahko naredijo. Že navadna veja lahko zaustavlja ne vem kaj in zadržuje in poplavlja. Sam tok za intermeco, hvala. Glasovom okay. za. Zaključujem razpravo, želi kdo obrazložiti glas? Ne, v drugi obravnavi glasujemo, prosim. Glasujemo. A imate še kaj vode? Soglasno, 28 za, nihče proti. Prehajamo na drugo točko. Lili Juhart o vrtcu. Liljana Juhart ima besedo, kratek uvod, izvolite. Ja. Spet vrtci, zaradi velikega popraševanja, seveda posledično, ne samo zaradi tega, ker je drugi in tretji otrok brezplačno v vrtcih, ampak tudi velikega števila rojstev, lahko povem čisto nove podatke, do današnjega dne imamo v letošnjem letu 314 novorojenčkov, v lanskem letu 403, tako da ta rojstva lepo naraščajo, seveda intenzivno nadaljujemo z aktivnostmi na področju povečanja kapacitet na področju predšolske vzgoje, že vsemi temi, kar jih lahko tudi z očmi vidimo. In glede na to, da je občina Kamnik ustanoviteljica vzgojno-izobraževalnega zavoda Antona Medveda in seveda skladno s tem zakonom izvršujemo, kar tudi moramo, te ustanoviteljske pravice in obveznosti, predlagamo dopolnitev odloka, na katero dodajamo novo lokacijo in sicer skladno s pravilnikom o normativih in minimalnih tehničnih pogojih za prostorno opremo vrtca in sicer v členih 57 do 61, ki pač uredi, da lahko v prostorih, ki niso namensko grajeni za vrtce, uredimo tudi dva oddelka za namen predšolske vzgoje. Mi smo v juliju mesecu objavili javni poziv za zbiranje ponudb za oddajo prostorov najem izvajanja programa predšolske vzgoje. Na ta poziv so se pač javili dve osebi, komisija je zbrala nek prostor in v avgustu in septembru mesecu je v tem prostoru potekala adaptacija, ki se je v tem tednu seveda tudi zaključila. Zdaj, skladno z 41. členom zakona in seveda tudi 34., ki je ključni, to pomeni, da mora v bistvu se enota upisati v razvid, predno lahko prične z delovanjem, da pač otrok lahko stopi v vrtec, dodajamo seveda to enoto v odlok, in predlagamo občinskemu svetu, da ta odlok sprejme, se pravi, da se v bistvu doda v tem drugem členu že obstoječih enoče, nova enota, to je Oblaček na Tadinovi ulici 7A v Kamniku. Hvala. Lepa. Pilam res pravo svetniške skupine. Ne, svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo. Prehajamo na glasovanje v prvi obravnavi, ne? Boš v drugi obravnavi se javil. Prepozen si bil, sem že objavil glasovanje. Še kdo. Kaj? Še kdo niso rekli. Bom pa poj v drugi obravnavi rekel še kdo. Zdaj glasujemo v prvi obravnavi. Glasujemo. Glasujemo. O, 26 za, nihče proti. 28 prisotni, prehajamo na obravnavo oziroma v drugi obravnavi ta predlog. Svetniške skupine, svetnici, svetnice, svetniki, Rudi Veršnik. Lejte, jaz bom sam vprašal, kje je ta Trdinova, kje je tista stavba? To je bliž župana. Ne vem. A ne veš, kje je Trdinova? Ta, ki je zaprta med Kersnikovo in Jurčičevo. Tak je bil diskont Mana,
oziroma diskont nekdaj, zdaj bila pa tekstilna trgovina Mana na Vogalu, prečno za Smonikarjevo. Ja. Anton Rajsar, povej. Dobar dan tudi mojim imenu. A veste, zakaj mene zanima? Kako radi govorimo, kje bi vse delali vrtce? Zanima me, kaj za vrtcem, ki je bil na Šutni. Tam je bilo prostora za 350 otrok, zdaj pa ti prostori samevajo. Zanima me tudi, kaj z vrtcem v Šmartnem. Toliko otrok čaka iz naše doline, prostor za povečanje vrtca imamo, samo fušarijo moramo pri vse postaviti. Kje smo svetniki, ki v tem odločamo, pa za naš denar gre iz proračuna? Kako se radi hvalimo? Kaj bi naredili sedaj pred volitvami? Žal, ko je? Hvala lepa. Hvala lepa. To je vprašanje za županjo oziroma župana v prihodnem mandatu. Jaz sem večkrat povedal, na Šutni je bilo v naravi vrneno, dogovorjeno je bilo, da bo še vrtec kar nekaj časa tam, potem se je vrtec moral zgraditi v Novem trgu, jaz sem podpisano pogodbo 95 leta, dobil podpisan in smo ga zgradili. Tako da večino vrtcev sem v teh 16 letih svojo ekipo tudi postoril. Dele, bo še 17 oddelkov do Miklavža, pa mislim, da bo še ne 5 do 7 oddelkov še za Božičak. Tako da je 24 oddelkov, spoštovani kandidatke in kandidati, 24 oddelkov bo zagotovljenih, zato predlagam, da prehajamo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti glas? Ne, glasujemo. Glasujemo. Soglasno, hvala lepa. Točke razno ni, pod točko razno vam želim proceduralno, gospod Majnik. Sam se dobil eno sliko z leve strani, zato pa še z desne. Završ zaključek karijere. Čudovita. Hvala lepa. A je podpisal? Je. A ja, zdaj so vsi zbrani. Ja, zdaj vam... Čudovita, ne? Ne, Hančič, to pa hmen prid poslika dol. Vavlo. Gospod Majnik, avtor čudovit, jaz pa še lepši. Hvala lepa, pošteno bitko želim vam ne sami sebe malat, ne sami sebe dol trgat in bodite korektni in pošteni. Hvala, lep dan.